Študenti ste smisel univerze in profesorja. Sicer mi ne bi bili profesori, ampak raziskovalci na kakšnem inštitutu. Tako pa smo profesori. In naše poslanstvo je ne le prenašati svoje znanje in izkušnje na vas, študente, temveč znanje skupaj z vami tudi odkrivati. Privabiti študente v raziskovanje novega, najti pravi način za interakcijo, motivira tudi za težje naloge pri iskanju novih izkušenj, novega znanja, najti prave vire, metode poučevanja in učenja. To je tisto, kar vlagam svoj trud, odkar sem postal docent. Predavanja ostajajo tisti tradicionalni način, ki pa je seveda lahko manj ali pa bolj zanimiv, obogaten z ilustracijami, praktičnimi primeri in diskusijami. Vendar jih je treba nadgraditi s spodbujanjem lastne ustvarjalnosti študentov. Povej mi, pa bom pozabil. Pokaži mi, pa si bom morda zapomnil. Vključi me in bom razumel. To je star kitajski pregovor, ki ga danes poznamo pod imeni, kot sta učenje skozi delo ali projektno podprto učenje. Leta 2002 sem kot prodekan za študijske zadeve omogočil vključitev Fakultete za gradbeništvo v mrežo Neptun, ki vsako leto organizira študentske projekte v različnih državah. Prvo leto smo se udeležili projekta v nizozemskem Luvardnu, nato v Nottinghamu, leto kasneje smo organizirali projekt Mesto in reka Maribor. Do danes je v projektih Neptun na Finskem, Nizozemskem, Madžarskem, Franciji, Švici in Italiji sodelovalo preko 60 študentov. Skupaj smo reševali probleme in se izmenjevali rešitve. Se učili, kako zagotoviti energetsko učinkovitost mest, kako povezati reko in mesto, kako oživiti zanemarjeno mestno četrt, zagotoviti prometne potrebe in kakovost bivanja in še in še. Sprostitveni del je bil po napornem delu nadvse prijeten in zaslužen. Podobni mreži City and Traffic, ki je bolj osredotočena na prometno inženirstvo, je doslej sodelovalo preko 50 študentov. Preko 100 študentov je torej pridobilo nadvse dragocena nova znanja in mednarodne izkušnje. Od leta 2003 dalje sta oba projekta vključena v izbirni predmet mednarodni projekt. Kot rektor želim takšno prakso še razširiti in omogočiti, da bo delo študentov ustrezno ovrednoteno s kreditnimi točkami, ki jih bo mogoče uporabiti v študijskih programih. Tudi ekskurzije, kakršna je bila lanska, ko smo bili z 8 študentje, gostje kolegov z Univerze Stanford. Pa ne le gostje. 5 dni so bili naši študenti del študentske skupnosti Stanforda. Obiskovali so predavanja, se aktivno vključevali, dobili naloge, jih predstavili in ujeli nekaj tistega duha, kreativnosti in svobode, ki je zapisana tudi v stanfordskem grbu. Die Luft der Freiheit weht. Zrak svobode veje. Ovrednotiti je potrebno tudi športno vzgojo, projekte vas, študentov, od sodelovanja pri nastajanju študentskih glasil do prirejanja pevskih nastopov ali gledaliških predstav. Prepričan sem namreč, da takšne obštudijske dejavnosti v veliki meri pripomorejo k širšemu razvijanju spretnosti, vodstvenih, komunikacijskih, timskih in drugih, ki so za uspeh diplomantov na daljnem poslovnem in družinskem življenju še kako pomembne. In mislim, da je dobro, če lahko pri tem sodelujemo tudi profesori. Dobra komunikacija znotraj akademske skupnosti, še posebej med profesori in študenti, je sploh izjemno pomembna. Ne mislim le na predavanja, mislim tudi na skupno ozaveščanje težav, skupno iskanje rešitev. Kot prodekan sem takšne pogovore, okrogle mize, vključil tutorstvo, ki smo ga na Fakulteti za gradbeništvo res vzorno razvili in deluje. Torej bom takšno sodelovanje razvijal še naprej, tudi kot rektor.
Ne bom vam obljubljal lažjega študija, niti več denarja za vaše projekte, vam pa zagotavljam več iskrenega sodelovanja med profesori in študenti. Boljše pogoje za študij in obštudijske dejavnosti. Študij, ki bo zahteven, a tudi prijeten. In diplomo, ki bo nekaj veljala. Naša univerza je na prelomnem razpotju. Pred nami so rektorske volitve. In tudi vi, dragi študenti, boste odločili o tem, na kakšni univerzi in kako bomo ustvarjali in koliko bo resnično veljala vaša diploma. Tudi v tem je danes vaša vloga in vaša odgovornost. Se boste odločili za pošteno ali za lažjo pot. Iskreno vam želim, da se sami odločite po svoji glavi in po svoji vesti.